Se veste, da sem že večkrat rekel, da imam Dolence tako rad, da sem rekel, naslednji vlog mora biti v Novem mestu. Potem sem razmišljal, a če mi tkaj z motorjem ali bi šel z avtom, sem rekel, ne, v Novem mestu je treba prijeti v stilu. Kaj pa to, ki je špela zvedla pol ure nazaj, da gre skočet? A lahko naredim? Prav gospoda, lahko v zraku naredim supermena, lahko naredim pa dolenskega supermena. 4200 metrov. Ti bom dol komande, boš še sama padalo vozila. Mi bolj zaupa, kaj jaz sama zem. Marija, tega ne smem potegniti, a? Ali je bilo tako lepo? Ok, pa to dobro počutek, malo zategneš desno pa levo. Vi pa živite drugačen življenje od ostalih, res. Če kdo še vedno zbira pogum, če bi skočil, ne, sem skočite. Velikrat sem slišal, lahko je snemati zanimive vloge, če ful potuješ po svetu. Sem rekel, naslednji vlog bo pa v Sloveniji. Rekel sem, da se športno oblečemo. Sred centra mesta. In seveda, ne, ni vloga v Dolenjski, če ne greš vsaj v eno zidanico, probaš cviček. Ja, gremo z električnimi kolesi. A se zihr, da je lahko jaz to pa probam, ker sem bolj štorastam. A sva bolj štorastam, mi dva? Ja. Sedež bomo dal verjetno čist dol. Zdaj, bolj naravno si gledaj. Mora biti malo po stran. Ne, no, kaj bo žulel pol na večer. Kako hočeš, da ti kolo pomaga? Na glavo se jo da. Zmeraš, kako je polna glava. Zdaj sem kar veliko glavo, drugače. Pa bolj prazno. Mi gremo na Trško goro. Klasična Dolenjska gora. Ja, razumem. Velik kevdrov najbrž, pa velik vinogradov. Jaz mislim, da je to to. O, dobro dan, lep pozdrav. Lep pozdrav, že jaz. Imate kevdr vi? Imamo. Veš, da brez kevdra ne gre. Tole bomo pa probali, tole je... Seveda cviček, brez cvička v Trški gori ne gre. Parinski rizling, pol suh. To je malo za pikant. Odprte zidance, liter cvička pa je narezek. Zdravje. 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 Opa. Njam. Ajde, punce. Vem, da je ful tle lušno pri gospodu, sam. Gremo naslednjo postajo, ajde. Da bomo še ga spil. Ja, kako ste lušen? Super! Najprej se boste prforčkali pri temle aperitivčku. Pravili tudi, ko je vroče, da je treba nekaj. Zato se pije na X ali se pije... Ne, tako da už pokušala. Rečemo mi takole le. Takole le. Vemo zdraven, takole le. Takole le. Koraj že velja, pa Bog ti srečo da. Koraj že velja, pa Bog ti srečo da. Slive. To so suhe češple pravzaprav, ne? Ja, suhe češple. To je pa kevdar, ne? To je kevdar oziroma to je duša zidance, ne? Se mi zdi, kar ni zidance, ki ne bi imela dobrega cvička. Na pušaj šank nazvab gospa, drugače pa definicija kevdra je, to je vinska klet. Vinska klet, ja. Za vse Ljubljančane mogoče, ker še niste bili v kevdru, da boste vedeli. Domov še ne gremo. To je pa to, kar za veliko noč, gospa. Hvala. Hvala. To je ful
dobra fora, da zdaj pijemo vroče juho, ne? Ker potem nam bo manj vroče. Ja. Ja. Se v tem je fora. Lahko se polije z njo, pa ti bo čisto. Ja. Zdaj se da ni vroče z njo. Gremo naprej, še ta tretja postojanka dol. Dost je bilo, za vse je dost. Gremo naprej še do tretje. Na zdravje. Ej, jaz ti bit Cemara, vi snemate nekaj. Vi snemate. Vi nekaj. Lahko eno majčko. Upravičujemo za zamudo, sem jim je že malo prelušno ratati. Še v tretji smo se ustavili, ampak res, tokrat pa samo, da pozdravimo. Čeprav s temi pozdravi nimamo najboljših izkušenj, zato ker vsako zidenco smo mi prišli samo pozdraviti. In to na koncu se konča z večhodnimi meni in tako naprej. Smo že natočili. Tretja zidenca je za nami in zdaj se gremo končno kopat! Mislim, da je jutro tudi napovedan 36 stopinj, smo rekli, ni lepšega, kada se skopaš v Krki. In grede, Krka je za Savinjo druga najdaljša reka, povsem slovenska. Je pa seveda tudi največja reka na Dolenjskem. Prid Klemen gor, zdaj se gremo pa veslet. A lahko skočem gor? Ne, ej! Klemen, sem tvoj rit vidim, pej za mano. Ali ste nam na pot? No! Prvi, drugi, tretji, četrti, peti in ta šesti, šesti dan. Vsak gost, ko pride v zidanico, mi ga pričakamo z dobrodošljico. Tem pa seveda gremo tukajle in probavamo tudi vina, ki jih imamo. Imamo dišeči trminček, roze iz modre frankinje. In potem si gostje lahko tudi sami točijo. Na koncu povejo, toliko smo tega spili, toliko smo tega. Tukajle ključ, ga vzamete, kar si želite, si natočite. Cviček, tri stvari so pomembne. Da je edino vino v Evropi, ki ima lahko in ki mora imeti do 10% alkohola, druga zadeva. Cviček je eno izmed samo treh vin v Evropi, ki se lahko meša bela pa rdeče sorte skupaj. Cviček v Sloveniji, Chianti v Italiji, pa papeško vino v Franciji. Tretje, cviček ima zelo malo žvepla v sebi. Veste, kako je žveplom drugi dan, če se ga preveč prevoščaš, ne? Cviček ima maksimum žvepla skupnega, 117. Druga rdeča vina 180, bela vina 300. Vete, kakšna je to razlika? In zato je cviček tako zdravo, pa ga priporoče. Dobro jutro, piškotka, oziroma danes takr prepečenčka. Gdje to omaken? Ja, ne moramo delati, tako je zaslužimo laž. A to milijone obračaš zdaj, kaj še kripto trg, ali? Imamo dve zidence, tale za štiri, ona pa za dve. Bom pa vse pokazal, tako zelo pristna izkušnja, zdaj bo pa še pristen zajtrk. Že za zajtrk malo vina, ali kako? Ja, ne, tako ni vino, šnopc. Ajoj! Dolenci začnemo razkoževati zjutraj. Zdaj v covidi smo se to še malo bolj navadili. Je to vrhunsko recept za stoletno življenje. Borovnička je klasična dolenska, tole pa orehoček. Ti je bilo za softiče, kar si zdaj popil. Ja, pa zdaj sem ga že prej bol. Zdaj smo zdravi, ne, ali kako? Ja, itak. Zdaj ste dezinfekcirani, zdaj ste lahko naprej, kaj dokažemo obi maske imeti vsi. In tukaj imamo žganje, ne? Po 0,2 žganju gre odlično eno jabolko, ne? Tako za 100 let življenja smo rekli prej. Tole je domač narezek, pa mladi kravji sir. Tu pa iz sosedove farme dobimo. Kruhek pečen, domač. Dobro prav, spali smo v dveh zidancah, tale je taka zelo domača, evna tam je malo bolj fancy, ampak leti to, jesen strop, slamno krita, tako res kar gledal bi ta pristen dolenjski stil. Imamo pa še nekaj na vrtu tamle. In pol, ko smo včer po takem napornem dnevu pršli, smo naprej se malo skuhali v savni v sodu. Za piko na i noge namočili še v fačuzi. Mislim, da smo bili kar glasni, no. Gremo se kopat, gremo se kopat, gremo se kopat, kaldo! No, lega, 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 lega.
Ja, malo smo še skurjeni v dečer, tako da mislim, da je najboljši način, da se zbudimo, tako da se nafilamo malo z adrenalinom in smo prišli v postolovski park Otočec. Tele se nam gor upasal, sem pa špelo za karabin tlele prevezil, z avtom vlekel. Pa boh ne, daj se zdaj le prijemat. Včasih gremo po progi, včasih gremo kar... Au! Au! Včer še z gipsom na roki, danes smo že po drevesih pleza. Hvaj življenje, ej. Au! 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 Super, mislim, da smo se mečkan zbudili, ne da smo se, ker smo se mečkan na adrenalinili. Bolj pozdravljeno! Don't wanna play games up with the moves, don't wanna meditate, girl. A veš, če bi včeraj tak dan, ki je temeljil na pristnosti, recimo te zidanice, ne? Ja. A ti už pa sam kimala za nama. Ja. Bo danes temeljil na... Športnih aktivnostih. Športnih aktivnostih in mislim, da ne rabim razlagati, kaj gremo početi. Jaz se bom takole naprdil, pa bom... Tako nek nivo, ne? V bistvu bo tok nivo, da dobimo svojega trenerja, zato ker Špela še nikoli ni štange v rok držala. In smo rekli, da jo mora naučiti. Kam si jo pa vtikal v tole roko? Spet smo jo povili, ker je bilo prehodo brez. Za zihar je zihar. Gaz bremze. Tako so hudi te golf karti res, da bom sam zaradi njih začel trenirati golf. Mal potapkava najprej, ja. Še potapkava. Tako ja, še tapkava. Ti mater. A se jaz raj malo maknem. Čist hodo. Moja lepa dolinska vas. Še nekje se moramo ufrišati in gremo klele v Klevevš. Nisem še bil. Kopalke. Kopalke. Tako, naravni vrelca, kako bi rekel. A je vrelc to ali je izver? Izver, naravni izver. Tople vode. Tople vode. Ja, potem je lahko tudi vrelc. A so gejzirji tudi, a? Ja. Sebe. Bebe, review. Gor je tak manjši bazenček. In fant je rekel. Da greš gor malo višji po reki in so taki tolmunčki in se lahko kopaš noter, čist hodo. Gremo pogledati. A vidiš, glavni trg. Ali je tako lepo tukaj? Zdaj gremo pa nekaj dobrega pojezditi, zato ker sem se stradan. Res sem lačen. Lej ti to, baby, ki so se zrihtale. Ti si marelca danes ali kako? Roža spominčica. Spominčica, jo. Špela je pa vanilje v sladoled. Jaz sem pa bela vrtica. Zdaj pa se mi vsi narište klele noter v tem plešku, tu pa gremo dalje. Jaz upam, da ima pleško tole na polno kasko za varvanče Špela voz. Ti imamo pa cel arboretum odlele. Arboretum. Dobar dan. Jaz bom usred, sem glava te familije. Za digitalne nomade je tamle poskrbljen. Tale stov si kede je pa už tamle lahko editov fotke. Internetni pavijan, boš tudi kaj kakšen story naredil. Imam, računalnik bom dol ven, bomo zdaj malo naredili. Mal jih potegi, no. Se pravi telječi hrbet za feto na solatki špargov. Dobro jutro, Novo mesto! Ali je tako lepo?